Velika noč velja za enega največjih krščanskih praznikov. Poleg verskega pomena je to tudi praznik novega življenja, prebujanja narave in začetek novega življenjskega kroga. Posebnost velike noči so tudi tradicionalne jedi, vse od šunke, potice, pirhov in hrena pa do prazničnih vrst kruha, med katere sodi tudi pletenica. Gre za kruh, ki je narejen iz testa, ki je bogatejše kot sicer, saj vsebuje tudi jajca, mleko in še druge dodatke. Posebna pa je tudi njegova oblika. Priprava in peka pletenice je bila tema delavnice, ki so jo pripravili v Mestnem muzeju Litija. Najprej lepo pozdravljeni na delavnici pletenice. Prvič jo organiziramo v muzeju. Moje ime je Tina, za tiste, ki me ne poznate. Rad sem tukaj zaposlena kot kustosinja. Z veseljem pa upravljam tudi kuharske delavnice, ker pač rada kuham in rada to delim naprej, to, kar znam oziroma kukar toliko znam. Pletenica je v bistvu ena izmed jedi, ki je pogosto za veliko noč, zato sem se tudi odločila, da bo to konec aprila, ker bo kmalu velika noč. Iz enega takega enostavnega razloga. Verjetno veste, da so za veliko noč na mizi vedno take simbolne jedi, kot so recimo velikonočna jajca, ki mora biti po pravilih rdeča, ker ponazarjajo Kristusovo kri, potico, ki v bistvu ponazarja Kristusovo krono, hren kot žeblji in podobno. In podobno je tudi s pletenico, ker pletenica tukaj je, še ni pečena, bo šla zdaj le počas v pečico. Ponazarja tudi po eni strani Kristusa, sploh tale, ki je sklenena. Lahko bi tudi tole sklenili, da bi bila okrogla, ker nima ne konca, ne kraja. Torej, Kristus, ki je alfa in omega, na v bistvu je ta podobna simbolika tudi pri tem. Reč pa ni to samo simbolika pri hrani, ampak je pogosta tudi v umetnosti. Recimo, če greste v kakšno zelo staro cerkev, recimo v Ugleju, v Apuleji, ki je bila včasih naša najpomembnejša cerkev, najdete te ornamente, recimo po tleh z mozaiki, ali na teh kornih pregrajah, pa mogoče danes še bolj znano kot v kulinariki, pa pri pleteninah. To je pač klasičen element pletenin, še vedno zelo priljubljen, že v bistvu stoletja, če ne tisočletja. Tako da toliko pa zaenkrat za uvod. Okay, za pletenico rabimo v bistvu zelo enostavne sestavine. Za kvasni nastavek najprej pol kocke kvasa, svežega kvasa, to je 20 gramov, žličko sladkorja in pa 5 žlic mleka, to je približno pol deci, mlačnega mleka, ne vročega, drugače kvasovke ubijemo, tam okoli 30 stopinj ima lahko. Potem pa, ko to naraste v nekaj minutah, kvasovke zelo hitro delujejo, v tem času presejemo pol kile bele gladke moke, dodamo 3 do 4 žlice sladkorja, lahko tudi brez, če vam je bolj všeč slano. Ne sme manjkati sol, kar dober ščepec, oziroma lahko tudi do žličke, pa 1 jajce, 1 rumenjak, 2 deci mleka in pa približno 90 gramov stopljenega masla. Mleko naj bo ponovno mlačno. Dodamo potem ta še kvasni nastavek, potem pa sledi tisto delo, gnetenje. Če imate doma stroj, priporočam, ker gnetenje traja tam okoli 10 minut, mora nastati res tako gladko, mehko testo. Ko ga dobite, ga vzhajate, potem bomo pa nadaljevali samim oblikovanjem kit. Ko testo zgnetete po 10-15 minutah ali pa če imate stroj in to naredi namesto vas, damo potem testo vzhajati, da seveda pokrijemo, da se ne prehladi, kot so včasih rekli, tako da približno za enkrat vzhaja, tako približno, ne vem, približno pol ure bi rekla, odvisno koliko toplo je. Po tem času pa potem vklikujemo pletenice. Ko začnemo delati pletenice, se moramo seveda najprej odločiti, kakšne želimo delati, ali streh, recimo tale bo iz streh krakov narejena, torej klasična kita, tale bo pa iz štirih, ja, takole.
morate potem, ko razrežete testo, pa narediti svaljke. Mogoče majčkam pomokate površino, ampak ne preveč zato, da je kaj trenja, ne? Ker drugače težko naredite svaljk, če ni trenja vmes, ne? Samo bežite s to. Najprej tukaj spnemo skupaj. Te zavijemo. Najprej si te srednje. Ja, te dve zaviješ nazaj. Odeš pa te dve krajne naprej. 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 Vsaj jaz si tako zapomnim, no? Nazaj. Pa te dve naprej. Naprej. Nazaj. Damo dve naprej. Tele dve krajne naprej in v sredini nazaj. Naprej. Naprej. Nazaj. Še enkrat lahko, pa samo še spodvijemo, pa tukaj, da skrijemo, kar ni lepo, in to je to. Naprej, ta gre čez, pa ta spet čez, in pa te dve, ki sta v sredini, nazaj. Nadaljujemo 100 in jo damo čez. In potem še 100. In v bistvu mora priti v prvem koraku tako, da je vmes prostor. Gremo v smeri urinega kazalca. Ta, vedeš čez, pa to, vedeš čez. Preko so pletenice spletene, potem še enih 10-15 minut vzhajajo, potem jih premažemo z razžvrkljanim jajcem, zato da se potem, ko so pečene, lepo svetijo. Damo jih peč na 180 stopinj, na srednjo rešetko, za 15 minut. Po 15 minutah jih pa prekrijemo z alufolijo ali peki papirjem, da se ne zažgejo preveč oziroma da niso preveč rjave in pečemo še približno 15 minut. Potem pa, če imate dosti samo kontrole, počakate, da se ohladijo, sicer jih pa napadate še dokler so vroče. Tako da, dober tek!